Loče, maskirali ste sebe zombije, je to nekako tudi odraz stanja v naši deželi? Ne, ni odraz stanja v naši deželi, to je odraz našega dobrega razpoloženja in da se mi lahko maskiramo v karkoli hočemo. Udeležili smo se karnevala v Šapcu prek turističnega društva sekcije Fašing Dobova in smo zelo veseli, da smo bili povabljeni v Šabac, ker je to za nas ena nova izkušnja, nova izmenjava, nova poznanstva in seveda ena naša nova maska, ki nas je prisilila, da smo postali malo inovativni za razliko od prejšnjih let. Ljudje so vas dobro sprejeli, tudi godba, glasba, ste tudi vi tako dojeli? Krasno, čudovito. Toliko publike, ki ti da aplauz, te povzdigne in nastop opraviš še z večjim veseljem. Ja, pogledajte, Fašing Dobova že vrsto let sodeluje z karnevali po Evropi, tako z Srbijo, Hrvaško, Makedonijo, kakor Črno Goro, seveda tudi po Sloveniji. Karnevali, ki se odvijajo po takih večjih mestih, so pač izredna velika promocija, izredno veliko ljudi pride na pogledat in če se dobro odrežemo, bomo tudi povabila še na druge karnevale. Tako je bilo tudi danes. Kot ste videli, smo bili oblečeni v zombije, kar je bilo največja zasluga naše nove predsednice Darje, ki je dala idejo in tudi vse namaskirala, tako da so bili videti grozni. In kot smo napovedali, videli smo grozni, ampak v srcih ponosimo toplino in radost, ki smo jo podelili tudi z našimi bivšimi pač državljani iz bivše Jugoslavije, kateri so nas lepo sprejeli in pač obojestransko nadušeni je bilo vse. Pihalnega orkestra, krajevne skupnosti Dobova, občine Brežice, Fašinka Dobova, velika promocija za nas v svetovnem merilu. Ohranjene kultur, slovenske kulturne dediščine in prav je, da smo v tem kraju igrali slovensko glasbo, da se predstavimo z našo domačo glasbo. Ne smemo pozabiti, da so bile z nami tudi mažoretke, dobovske mažoretke, ki so prav tako naredile dodatno vrednost našemu nastopu. Zadovoljna sem, da so članice in člani gasilskega pihalnega orkestra bili pripravljeni biti dobri modeli in mislim, da smo uspeli z masko narediti dobre zombije. S
Seveda, to je tudi naš cilj, ne prestrašiti, na smrt prestrašiti, ampak tako, da zombi le mora biti ta, ki je od mrtvih vstal, da vsi vedo, da je strašen, grd, čeprav živ in privlačen na karnevalu. Slišali smo nekatere opaske, če je to stanje v Evropi, v katero se Srbi tudi želijo, pa verjetno ni povsem čisto tako. Seveda ni tako. Mi smo predstavljali fašink v Sloveniji, da znamo narediti dobro masko, tisto, kar naredimo, da se v tisto vživimo in da smo Slovenci veseli, radi sodelujemo na takšnih karnevalih in smo ponosni, da smo v Evropi. Ker pač mi prihajamo iz Slovenije in tudi hočemo našo glasbo in našo kulturo širiti, tako da ne gramo preveč drugih skladb, ampak tisto naše, kar je najbolj pomembno. Naš orkester je sicer šteje okoli 65 članov, tu se nas ni moglo toliko udeležiti, ker so neke imeli druge obveznosti, je pa bilo zadosto število, da smo napravili zelo lep šov. Vemo, da je tukaj je iz veliko držav predstavnikov, zelo veliko ljudi je in če poveš, odkot prihajaš, kaj predstavljaš in jih povabi seveda na naš karneval, je to izredna promocija, tako z turističnega vidika, kot z vidika poznavanja naše države, naše kulture, ki se trudimo ohraniti in je pač predstaviti in povezati še z našimi naslednjimi rodovi, tako da ne bi tradicija karnevala in maskiranja izumrla. Verovali vi meni ili ne, oni spadaju u sam vrh
u Sloveniji, a sa nastupa u inostranstvu dolaze sa pohvalama i raznim odlikovanjima. Inače su oni danas učestvovali na dečjem karnevalu i imali su interesantne kostime, zapravo pančote i sombrera, je li tako? Da, i naravno zbog velikog uspjeha na međunarodnom takmičenju u Španiji, gde su osvojili prvo mesto, tim povodom su došli i ovdje kod nas da se predstave našim čivijašima.